kaj bo dobrega? Opa. Kaj? Na smučanju v Nasfeldu si si strgal križne vezi. To te pa bo udaril po žepu, stari. Buba, buba. Bi bilo buba, buba, stari, ampak ne bo, ker imamo avtomobilsko zavarovanje sklenjeno pri Generaliju. Zraven pa še turistično zavarovanje, za katerega sem dal to, kaj bi za eno kavo. In your face. Tako da, dragi moji, častim kavo. Ej, res dobro. Res dobro. Pa si rekla, da mi ne bo nikoli prav prišlo. A dobro. A, priznaj, da imam prav. Priznam. Ko ob sklenitvi avtomobilskega zavarovanja za zgolj evro in 72 centov na mesec prejmete še celoletno turistično zavarovanje za asistenco v tujini, veste, da imate res dobro zavarovanje.